Kmetijski inštitut Slovenije je javni raziskovalni zavod, ki se ukvarja s celovitim preučevanjem kmetijstva Slovenije že od leta 1898. Ena izmed njegovih pomembnih nalog je ohranjanje genskih virov v okviru genske banke, ki je del slovenske rastlinske genske banke. V Šparu smo se skupaj s Kmetijskim inštitutom Slovenije lotili velikega in pomembnega izziva. V sklopu projekta Špar kot nekoč smo obudili tolminko, staro krhkolistno solato, ki je konec prejšnjega tisočletja izginila z naših vrtov. Obujanje tolminke se je začelo pri genskem viru. Ta izvira z tolminskega in je shranjen v genski banki Kmetijskega inštituta Slovenije. Izvira smo odbirali posamezne rastline, vsako odbrano rastlino pa, preden je zacvetela, izolirali. Postavili smo jo v kletko in pokrili s protiinsektno mrežo, da ne bi prišlo do križanja s sosednjimi cvetočimi rastlinami. Od vsake izolirane rastline smo pobrali seme in ga naslednje leto ponovno posejali. Spremljali smo, kako izenačene so potomke posamezne rastline iz prejšnjega leta in tiste najbolj izenačene in najlepše ponovno odbrali in posejali. Postopek smo ponavljali tako dolgo, da so bile rastline dovolj izenačene. Na to smo zasnovali semenski posevek, iz katerega smo pridelali seme za prodajo. V fazi, ko seme dozori, se začnejo rastline sušiti in iz koška pogledajo drobni laski. Posamezne dozorele vejce na socvetju solate porežemo in jih nekaj dni pustimo v suhem in zračnem prostoru. Ko so vejce dovolj suhe, lažje ločimo seme od rastlin. To počnemo z rahlim drgnenjem med dlanmi, ob tem pa pazimo, da semena ne letijo naokrog. Seme je potrebno pred pakiranjem še temeljito očistiti, ločiti od odmrlih delov rastlin in morebitnih primesi. Pri tem smo si pomagali z različnimi siti. Najprej smo seme ločili od velikih primesi, nato primesi, ki so enake velikosti kot seme, na koncu pa še od drobnih primesi. Naša želja je, da semena niso shranjena samo v genski banki, ampak da ponovno zaživijo na naših krožnikih. Zato se je na Šparove police vrnila stara slovenska sorta, solata tolminka, taka kot nekoč, kot so jo na vrtovih pridelovali naši predniki.